Muha me obletavaju ko da sam kakec. Pa najla sem svoj rezervni nož. Tako da zdaj lahko razrežem to jabolko. Ok, torej vode ni. Jaz mislim, da sem edina tukaj. Cevke imam zase. What? Nudli s kečapom. Prvo vprašanje je, kam bom postavila šator? Mogoče tukaj, ko je sence velik, jo je še več. To je moja misca. A ga naj postavim, ker sem gor na skalo. Tukaj. Se zbudim potem s temle razgledom. Najbolj simpel šotr za postaviti. Mislim, da je bil 20 evrov. Prema za kampiranje ne rabi, draga, če hodeš tako ležerno. Ne bi jih bil primeren za minus 5 stopinj, ne? Za sem pa kaj je čisto ok. Več kot ok, super je. Ja, pa glej se ti ta razgled, no. V bistvu je moj najljubši del tega šotora. Tole. Če me kdo vpraša, kjera je stvar, brez katere ne grem kampirat, blazina za potlet. Ne morem sploh razložiti, koliko boljš jaz spim, odkar sem tole kupila. Kvaliteta spanja, res top shit. Danes po noč bo men dan brzlo. Zdaj smo imeli skozi nekje 17-18 stopinj po noč. Danes se bo pa spustil. In men dan bo zdaj 13, pa pol 8, pa pol 7 stopinj. Kot nalašč, bliza moje kampiranje. Ampak ni problema. Imamo spalko. Imam drugak še eno stvar za priznat. To je moje prvo solo kampiranje z avtom. Ponavad sem vedno šla sam z nahrbtnikom. In seveda, ker je to moje prvo kampiranje, sem si malo dala duška, glede tega, kaj vse prenesem sabo. No, in med drugim sem prinesla tole. Tole so solarne lučke. Zdaj jih bom dala filat. In pa sem razmišljala, da jih tako dam, a veš, okrog šotora. A eš. Tako okoli šotora bojo svetle. Ok, zdaj greste pa z mano lulat. Da vam pokažem WC-je v tem kempu. Muha me obletavajo, kot da sem kakec. Kristus. Tada! Tada! Dejansko pač ni sploh to grozen. WC papir je. Čist WC je zelo. Oh, ok. Torej, vode ni. Vode ni. In zato imam vedno tole v avtu. Pa smo. Uradno kempiramo. Ena izmed mojih najljubših stvari pri kampiranju je kuhanje v naravi. Ena izmed mojih najljubših stvari za jest so pečene bučke. Nimam deske za rezanje, ker se nisem spomnila jo vzeti. In nimam
nobenega konkretnega noža, razen tega le. Bomo narezali bučke tukaj gor. O, pa se gre. Opa, kaj sem pa mislila, da bo problem. Estetsko glih ne bo, ampak koga briga. Danes imamo na meniju čičirikino solato z pečenimi gobicami in pa bučke. Pojedla vse. Še spila sem kis. Tole je biorazgradljivo milo. Okay, zdaj pa mene zanima, če je sploh do tukaj v kempu. Gremo na en večerni sprehodič. Vedno parkiri tako, da si z nosom pri izhodu. Zato, da v najslabšem primeru, da kaj pride vmes, kaj pestrega, se samo usedeš v avto in se odpeleš, ne rabiš rigvrc gledati, sploh če je tema. Sploh če je tema, enostavno puf, noter, odpeleš se. Sploh punce, ki potujete same. 13 je prazna. Prazen. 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 Prazno. Jaz mislim, da sem edina tukaj. Cel kamp imam zase. What? Tukaj lahko vidiš, kdo rezerviral. Evo, tole sem jaz. Se pravi, tukaj nobenega ni. Jutr dobim 3-4 ljudi. O, soseda dobim jutr. Tole je pa kar klasika, polet. Ker pač požarna sezona, ne? Ful je lepo, kle, my god. O, mušice so pa neuzdržne tukaj. Se pa vse pospravim. Kar ima vonj po hrani, pa kozmetiko pa to bom pospravila v avto. Sej, mogoče je to pač mal prevelik ukrep, ampak glede na to, da sem sama tukaj, znajo živali biti mogoče mal bolj pogumne. Jaz sem lačna in sem si za to rundo sabo prinesla miks za palačinke. Tako da, kle noter je pač cimet, cukr, moka, vodo imam in si bom spekla palačinke. Kokosovo olje se mi je stredilo. Toliko mrzlo je bilo ponoč. Pa najdla sem svoj rezervni nož. Tako da zdaj lahko razrežem to jabolko.
Si mad? No, mogoče pa je ena ogromna palečinka. Kaj pa vem. Za neki bozih. Oh my god. Kaj? Noro. Jaz sem tako srečna. Wow. Za grand finale, zadnja večerja, nudli s kečapom. Ne to, kjerim kol kečapom, ampak kečapom v paketkih.